moški glas, dobro jutro. Ajde malo jače, to ni nič. Dobro jutro. To je zdaj še boljše, da nas Bog sliši. Okay? Moje ime je Matej in bi vas rad povabil k enemu čudovitemu dejanju to jutro in to bo dejanje, ki bomo slavili vsemogočnega Boga. Slavili ga bomo in se bomo približali tej njegovi veličini. To pomeni, ne bomo prepevali samo lepih pesmic. To ni prepevanje. Slavili in častili bomo Boga. Tako kot so stari Izraelci častili Boga, ko so se približevali v tempelj, pa so prišli v drugi del templja in veliki duhovniki lahko samo enkrat na leto vstopijo v najsvetejši prostor. Po Jezusovem križu je tempelj odprt za vse. In vsi bomo zdaj stopili v ta najsvetejši del pred Boga, kjer nam bo govoril na srce. Tako da vas povabim, da ne gledate ne levo, ne desno. Kaj zdaj vaš sosed posluša, kaj ne. Ali dobro zgledate, ali ne zgledate. Ali stojite, ali sedite. Ali roke dvigujete, ali ne. To sploh ni pomembno. Pomembno je, da gremo pred Boga. A ste pripravljeni? Ja. Spet noč. A ste pripravljeni? Ok, predlagam, da vstanete in da nas naša glasbena ekipa povede v slavljenje. Začnimo pa s križem, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Odločil sem se slediti njemu, odločil sem se slediti njemu, odločil sem se slediti njemu, zameni več od njih nazaj. Sledimo križu in svet spreminja, sledimo križu in svet spreminja, sledimo križu in svet spreminja, zameni več od njih nazaj. Čeprav bom sam šel, ne bom pomagal, čeprav bom sam šel, ne bom pomagal, čeprav bom sam šel, ne bom pomagal, saj Jezus je poslušen. O poti sreča, veliko zdrava, o poti sreča, veliko zdrava, o poti sreča, veliko zdrava, in kažejo od teboj. Odločil sem se slediti njemu, odločil sem se slediti njemu, odločil sem se slediti njemu, zameni več od njih nazaj, zameni več od njih nazaj. Zdaj je en zelo pomemben trenutek. Prišli smo pred svojega kralja, pred tistega, ki nas je ustvaril in ki potrebuje našo moč. Mi smo njegova vojska. Ali smo pripravljeni dati svoje srce, svoje življenje, svoje družine temu kralju, njemu v čast in slavo, da se poveliča njegovo sveto ime, da on blagoslovi vse nas, naše družine, naše domove. Naj bo blagoslovljeno, Gospod, tvoje sveto ime. Pojďte se o Gospodu si, když to zavídega, zámé sluču tebe, na to podzovit za nás. Pojďte se o Gospodu si, když to zavídega, zámé sluču tebe, na to podzovit za nás.
sami, ki ne bi mogel se Bogu zahvaliti za to, kar mu je naredil v življenju. Gotovo vsak lahko v svojem življenju najde kakšno stvar, ker vemo, da je Bog naredil tisto, kar jaz, pa moje sposobnosti ne bi bili zmožni narediti. Skratka, meni ali moji družini. Gotovo lahko najdemo vsaj ali pa množic takih trenutkov. In zato je prav, da se seveda Bogu vedno znova za to zahvaljujemo. Da smo neizmerno hvaležni, ne samo takrat, ko nas zapusti, ampak tudi v vsakem trenutku življenja. Zato je danes to še posebej priložnost, da ko smo skupaj, da skupaj se Bogu zahvalimo. Tudi zato, da smo mi skupaj za skupine, kamor hodimo, zahajamo za prijatelje, za drugega in tudi za ta dan, za tako lep dan, kakršnega je naklonil. S teboj smo močnejši. Gospod, s teboj lahko postanemo zmagovalci. Gospod, s teboj lahko pridemo na vrh gore, tja, kamor nas vabiš ti. Samo s teboj, Gospod, zmoremo biti dobri možje. Samo s teboj, Gospod, zmoremo biti dobri očetje in trdna opora otrokom. Gospod, potrebujemo tvojo oporo, da si ti kamen, na katerem zidamo svoje življenje. Da si ti kamen, na katerem stojimo, ki ga nobeno neurje, noben potres ne podere. Zato, Gospod, bodi z nami. Več kot zmagovalci smo s teboj, Gospod.
Gospodu, da govori po nas. Prepustimo njemu svoja usta, svoje srce. Število učencev je naraščalo. Helenisti pa so v tistih dneh začeli godarjati čez Hebrejce, češ da so v njihove vdove zapostavljene pri vsakodnevni oskrbi. 12 so sklicali množico učencev in rekli: ni prav, da mi zanemarjamo Božjo besedo, ker strežemo pri mizi. Poiščite si, bratje, iz svojih vrst 7 mož, ki uživajo ugled in so polni duha in modrosti, in določili jih bomo za to službo. Mi pa se bomo posvetili molitvi in oznanjevanju besede. Množica je predlog soglasno sprejela. Izvolili so Štefana, moža, ki je bil poln vere in svetega duha, Filipa, Prohorja, Nikanorja, Timona, Permanaja in Nikolaja, spreobrnenca in priseljenca iz Antiohije. Predstavili so jih apostolom in ti so med molitvijo položili nanje roke. In Božja beseda se je širila, število učencev v Jeruzalemu se je zelo množilo in tudi veliko duhovnikov je postalo poslušnih veri. Božja beseda. Pridi sveti Duh, pridi Duh srca, Sino Thank you.
Hvala ti, Sveti Duh, da se razlivaš nad nas. Iz apostolskih del. Ko je prišel binkoštni dan, so bili vsi zbrani na istem kraju. Nenadoma je nastal z neba šum, kot bi se bližal silen vihar in napolnil vso hišo, kjer so se zadrževali. Prikazali so se jim jeziki, podobni plamenom, ki so se razdelili in nad vsakim je postal po eden. In vsi so bili napolnjeni Svetim Duhom in začeli govoriti v tujih jezikih, kakor jim je Duh dajal izgovarjati. In potem na koncu tega odlomka piše, in vsi so jih slišali, kako so v naših jezikih oznanjajo velika Božja dela. Vsi so bili osupli in si tega niso znali razložiti. Drug drugega so spraševali, kaj naj to pomeni. Nekateri pa so se norčevali in govorili, sladkega vina so se napili. Vabim 11 mož, ki smo bili letos v Rimu na prvem mednarodnem srečanju mož. 11 Slovencev nas je bilo. Radi bi vam na kratko predstavili, kaj se je tam zgodilo, ker se je zgodilo nekaj podobnega, kot sem zdaj prebral iz apostolskih del. Tako da prosim Janeza, da začne. Dober dan v imenu vseh. Tukaj bomo šli kronološko samo skozi kratko, kar se je dogajalo v tem času, kot piše tukaj, od 3. do 7. novembra v Rimu, kjer je bilo prvo mednarodno srečanje mož iz lahko rekli iz celega sveta, vendar samo z nekaterih držav. Še lahko Janez. Ja. Torej, to srečanje je organiziralo poljska veja mednarodnega združenja mož Svetega Jožefa. Oni so bili dejansko nosilci vsega, tudi glavni organizatorji, in pod pokroviteljstvom Sveta Evropskih škofovskih konferenc. Udeležili se ga, tako kot piše, v glavnem Poljaki, recimo polovica je gotovo bilo udeležencev iz Poljske, vseh skupaj nas je bilo 137. To številka ima svoj pomen, bo on to kasneje razložil, brez da bi tako načrtovali. Torej, bili so v glavnem Poljaki, sicer pa tudi iz ZDA, Anglije, Nizozemske, Latvije, Italije in seveda Slovenije. In celo bilo je ekumensko srečanje, se pravi, zlasti iz Nizozemske sta prišle dve skupine enako močne, katoliška in protestantska veja moških, in od njih smo pravzaprav dobili nekaj zelo koristnih izkušenj. Zanimivo je seveda, da so to bile različne skupine, ki delujejo po različnih programih. Ne samo en program, drug, čeprav je mogoče zgledati, kot organizira ena skupina ljudi, ki se poznajo z nekega programa, ampak so uspeli pritegniti udeležence iz različnih programov, z različnih smeri, in smo pravzaprav ugotovili nekaj presenetljivega, da Bog pravzaprav danes kliče moške naprej. Da na različen način pravzaprav prebuja različne moške po različnih državah, celo v isti državi, različne ljudi na različne načine, s to željo nekaj narediti za cerkev in za Boga. Ker čutimo vsi, da moškim manjkamo. No in nekako tri rečemo, najbolj markantne stvari, ki so mogoče se nas dotaknile, ali pa s kateri smo se srečali v teh 3 dneh, so bili prvič pater Raniero Cantalamessa, papiški pridigar, ki je bil tudi naš pridigar, skratka, on je vodil to, on je imel vsak dan duhovne nagovore, 4 duhovne nagovore. Na desni strani, na vaši strani je nadškof Stanković, to je nadškof iz Rige, iz Latvije,
ki je bil nekje v imenu Evropske, on je pač sodelavec v tajništvu Evropske škofovske konference in je nekako bil ves čas z nami, je pa sicer tudi izjemen podpornik moških skupin v Latviji, to smo se lahko prepričali, bil ves čas z nami, zelo aktivno sodeloval, skratka je bil za nas eno tako res lepo presenečenje. In seveda bili smo tudi na audienci pri svetem očetu, papežu Frančišku. No, to je mogoče nekaj slik, tukaj tamle spodaj vidite našega Mateja, diakona, ki je slikan za pater Bartolomeso. V zadju so, na vrhu je ta Načkov Stankovič, desno od njega je Poljak Andrzej, ki je bil pravzaprav organizator, glavni motor vsega dogajanja in povezovalec pravzaprav na mednarodnem nivoju moških. Tamle je kapela, slika iz kapele in desno je skupina moških iz Nizozemske, ki je v bistvu bila ekumenska skupina, vsi so bili napravljeni enake take rdeče velurje, prav niti nismo vedeli, zakaj gre, no pa s časom smo s tokom dogajanjem uspeli ugotoviti, da pravzaprav gre za dve različni skupini, ena je bila katoliška skupina, druga je bila protestantska skupina moških, ki ravno tako so začeli vsak na svoj način delati z moškimi in v nekem trenutku so pravzaprav ugotovili, da oboji delajo za isto stvar in sedaj odlično sodelujejo med seboj. In skupaj so prišli na to srečanje kot glasbena skupina, vsi kot eno. Tako da to njihovo pričevanje o sodelovanju, o edinosti, o prijateljstvu med seboj je bilo res lepo pričevanje za nas vse. No, tu je recimo potem ena slika, dve sliki sta potem iz tega srečanja s papežem, ker prvo je bilo mišljeno, da bomo šli prav na privatno audienco k njemu, potem se je urnik spremenil, ampak kljub temu, da smo bili na splošni audienci na trgu, si je vzel ekstra za naš čas in je potem prišel k nam in smo se skupaj z njim slikali in potem tudi nekateri rokovali na stopnišču. Zdaj slika je premajhna, da bi vam lahko, da bi vi prepoznali mogoče koga izmed nas. Dobro. Zdaj pa Matej še nekaj o ključnih stvarih v tem nagovoru povedal. Raniero Cantalamessa je imel 4 predvidena srečanja, kot se to spodobi za vsako resno srečanje. In na koncu drugega večera je bilo vprašanje enega izmed članov, kaj si on misli o krstu v Svetem Duhu. In ko je prišel tretji večer v cerkev, je rekel, da je spremenil govor in da bo začel razlagati binkoštni dogodek. In ga je začel razlagati, vsi ga poznamo, ne rabimo ga razlagati, ampak v glavnem Jezus je ob svojem nebohodu napovedal, naj apostoli grejo v Jeruzalem in naj molijo, ker bodo v nekaj dneh krščeni v Svetem Duhu. In prišel je Sveti Duh z močjo in zgodile so se binkošti. In nastala je cerkev. Brez binkošti se ne bi zgodila cerkev. In potem zadnji večer je Cantalamessa povedal svoje pričevanje, ki se mu je zgodilo pred več kot 30 leti, ampak ko smo ga poslušali, imate tudi na spletni strani naši, smo s podnapisi že, a ne? A ni še podnapisal, delno. 24 minut pričevanje, ampak izgledali je, kot da se mu je to zgodilo včeraj. In potem se je začela njegova pot. Zakaj to pripovedujem? Zaradi tega, ker po teh večerih smo se mi začeli intenzivno pogovarjati o tem in Luka je bil vztrajen in je rekel, zdaj pa mi že enkrat razložite, kaj je krst v Svetem Duhu. Končal sem teologijo, pa mi ni čisto jasno, kaj je to biti krščen v Svetem Duhu. In pol smo mi, seveda z Janezom, smo mu razlagali določene izkušnje, ki smo imela z molitvenih skupin in tako naprej. Luka ni bil zadovoljen. Je rekel, fantje, jaz ne grem toliko časa domov iz Rima, dokler mi ne bo jasno, kaj je to. In zadeva se je stopnjevala, torej pomeni, besede so bile premalo. In potem zadnji večer, bilo je že približno, blizu polnoči, a ne, v apartmaju, ki smo bili pri jezuitih, je spet Luka začel. A mi lahko, prosim, vi to razložite, kaj je krst v Svetem Duhu. Je pa res, da je Raniero Cantalamessa rekel, da veste, tu velikokrat imamo predstavo, to je nekaj za karizmatične kroge. Krst v Svetem Duhu je stvar cerkve.
In vsi moramo imeti osebno izkušnjo krsta v Svetem Duhu in vsi osebno izkušnjo Boga. In potem, ker je Luka tako divje vztrajal na tem, smo z Janezom se pogledali in sem rekel Janezu Vevarju, sem rekel, prines kitaro. Prines kitaro, 2 pesmi bomo zapeli, položili bomo roke, poklicali bomo Svetega Duha, pa kar se bo zgodilo, se bo zgodilo. In res smo to naredili in doživeli smo binkošti. Meni je popolnoma jasno, kaj se je zgodilo na binkoštni praznik, ker mi smo se začeli nenormalno obnašati, dragi moji. Luka je začel skakati, drugi so začeli plesati, eni so padali po tleh, eni so začeli govoriti o jezikih, eni so začeli slaviti Boga in tako naprej. Bilo je popolnoma nekontrolirano dejanje. In v naših srcih je bil tak ogenj, po teh par mesecih nam ni nič popustil. Zgodile so se pol nove stvari in potem smo se ves čas samo pogovarjali, kako zdaj to ohraniti, da ne bo to ena izkušnja iz mnogih duhovnih vaj, ker pridemo domov pa vse po starem. Ko te Sveti Duh prime, ko te Sveti Duh zapečati, ni več nič isto. Da ti mi verjeli, da je to res, naj povejo nekateri izmed nas. Tako da predlagam, Luka, da poveš, kaj se je v tvojem življenju zgodilo na kratko. Bom res čisto kratek. Čisto osnovna sprememba, ki se je spremenila, je v tem, da če sem se prej naslanjal v glavnem na svoje znanje, izkušnje, sposobnosti, sem začel staviti predvsem na Svetega Duha. Če je res, da brez njega ni cerkve, da brez njega ne moramo razumeti Božje besede, kaj šele, da bi jo oznanjali, pa je brez veze, da se karkoli trudim, ne bo sadov. Sadovi Svetega Duha so pa veselje, mir, krotkost, potrpežljivost, ljubezen, skratka vse to, kar je naštel Sveti Pavel. In dejansko je v tem možno živeti in to nositi v svojem srcu. Čisto na kratko. Hvala. Ena izmed stvari, ki nas je tudi zaznamovali, je to, da smo odkrili slavilno molitev. Da nam je kristalno jasno bilo, da si Bog zasluži naso češčenje in slavo. In smo se odločili, da bomo kjerkoli bomo se pojavljali, da bomo začeli promovirati to. Da bomo začeli moške spodbujati k temu, da slavimo Boga, ker Bog dviguje vojsko. Jaz vam povem, Bog dviguje v svetu vojsko. Duhovno vojsko moških, ki bo tudi prenovila cerkev. Tako da povabim še Tomaža Piska, da pove, kaj se njemu zgodi. Jaz lahko samo potrdim to, kar je že Matej povedal. Res je bilo močno. Najbolj se mi je biti dotaknil ta izkušnja bratstva s temi ljudmi tukaj, ki jih večine prej sploh nisem osebno poznal. In smo bili po parih dneh res tako prijatelji, da smo še zdaj, mislim, res se objavimo, ko se vidimo. In to res je delo Svetega Duha. In tudi, kar se slavljenja tiče, sem bil tudi zelo presenečen, ker smo vsako srečanje tam začeli tudi slavilno molitvijo. In je tudi Raniero Cantalamessa rekel, da dejansko, kar je slavljenje, je taka bližnica, no, do Boga. Ne? In smo vsi res povabeni k temu, da začnemo vstopati v to. Hvala. Imamo še med nami še enega bolj gorečega, ki ga nismo v prvo zgodbo pustili, ker bi vas prestrašil. Blaž, pricam, pa povej, kaj se je tem zgodilo. Ja, jaz bi poleg vsega, kar so že dodali, da potrdim še to, bi rekel sem to, da približno 2 tedna pred tem srečanjem jaz nisem niti vedel, da obstaja, da se karkoli tam dogaja. Nisem imel ne časa, ne denarja pripravljenega, v glavnem počutil sem se kot Filip v apostolskih delih, ki je bil v duhu odnešen, ker namreč stanovali smo približno za eno fračo dobro bi lahko ustrelil do trga Svetega Petra, tako da me je prestavil iz Ljubljane direkt v center, kjer ga imamo katoliške cerkve, in pa vsakodnevno sem ta krst v Svetem Duhu tudi sam začutil. Lahko vam povem, da ko sem se domov vrnil, to kot tisti številki, mi je v glavo prišlo, da nas je bilo 137 in nisem vedel, kaj to pomeni. In sem seveda Svetim pismom prišel do tega, da je to ena prav posebna številka. V bistvu Gospod se je podpisal pod to srečanje. Namreč
en je Bog, 3 so Božje osebe, 7 je pa popolno število, 7 je tudi Gospodov dan. Tako da smo dobili še dodaten potrdilo, da je to, da je na različnih celinah, ne samo državah po svetu, v istem času vzniknil ta duh moških, da se morajo ponovno spet dvigati in najdeti svoj temelj, svojo sredino, kdo so, kaj so in kako so. In tukaj je tudi pater Kantalamej se lepo povedal, vsi smo s krstom dobili duhovniško vlogo, preroško vlogo pa kraljevsko vlogo. To ne pomeni, da smo en nad drugim, ampak to pomeni, da smo varuhi, da smo tisti, ki skrbimo, da stvari potekajo tako, kot morajo, zaščitniki in da smo tudi usmerjeni v pravo pot. Tako da to smo mi dobili v Rimu. Hvala vam. Jaz bi samo to pričevanje kratko zaključil s tem, da bi res zaželil nam vsem, da je to eno tako današnje lepo srečanje, druženja. Smo iz različnih koncev, iz različnih skupin, tudi iz različnih programov, ampak naš cilj je skupen, da spodbujimo drug drugega. Tukaj odidemo navdušeni za to, da spodbujimo druge, da druge pridobimo za delo, veliko delo, Božje delo v naši cerkvi. Jaz bi samo mogoče še enkrat to poudaril, res, mene osebno je zelo nagovorilo to, ko sem videl recimo pričevanja Poljakov, ker so bili najmanj iz 5 različnih programov, kako so ti programi tam nastajali, popolnoma spontano, ko so določeni ljudje začutili, da je, bodisi da je župnik bil v krizi, a je celo pil, ne, pa so župljani, so moški župniji začutili, da morajo nekaj narediti, da ne more pustiti, da vse skupaj propadlo, in so se aktivirali. In je potem iz tega začele rasti skupine v župniji, pa potem še v okoliških krajih. Recimo potem tudi na Nizozemskem, jaz sem mislil, da je tam cerkev mrtva, ko so tile možakari iz Nizozemske predstavljali ta svoj program, kako sodelujejo in kako se ta program širi že na sosednje države, na Belgijo in Nemčijo, ne? In smo izvedeli, da je tam 10 000, predstavljate, na Nizozemskem imajo 10 000 moških vključenih. Jaz sem mislil, da je Nizozemska cerkev mrtva. Po vsem tem, kar jaz poznam v katolištvu v Evropi, jaz sem mislil, da tam praktično ni več kristjanov. 10 000 moških imajo v moških skupinah. To je bila zame fascinantna številka. Skratka, Božje delo, res ni človeško delo, začenja res na nek način začne prebujati moške v cerkvi, zlasti tukaj v Evropi lahko rečemo. In dajmo odgovoriti, Gospodu odgovoriti na ta njegov klic. Hvala vam za pozornost.